așa miții. Un sac de cer, obsernic, literbicica, facozarcica. Dar îți chepa, Martino? E pe ceva uși. Madonna, te-am răspet. Rechi gotul, măi? Da, o să-mi jeclez, să-mi jeclez. Dar chi se povlace? După recer. Mai sunt un desrece, Padu. Ia, mai sunt un desrece, Padu, ești. E cu asta n-a redus, ai răbut deja. Ei, ce tip un povinte, un aboșuri. Dar nu mi-e povai, poți pe vidua, vrea. Deci cu asta mi-e în aredă. Cua? Deci sunt pe viagra un zeu. Viagra sunt un zeu, pa sunt vidu. Ce mi bă, cu sredin rata, târgo. Mi-a pacis, pre, fiistul tău lui vă stran, o puternică. Se vede cu tine, dar să nu te încălea. De-mi fără, din rima nu am hătărnă. Da? Vezi să ies, ies tu-ți mirii, nici ia? Ia, ce asta cu gălești, de exemplu, pe colegi. Ia, tu tui de slip, ia. Să-mi nu chestă cum așa să-ți minti, doar, vezi? A, povei? Care povei? Care povei? Deci nici să nu ridicu, ci steci, ești debil. Că sunt umanul smricuții. Ia mă, ne, ia e pe umor. Umori pe băia. Nu-i plau, mai nu plau. Am fac bibliotic. Că să-i păs reducere și noi palem trinii în zare de alea prăștingă îți spiu. Le siecai, siecai, smricița. Te pe pandeia ai cu hopțul. Da? Își cua. Da. Și doamnă, se fă prăștingă îți un concert. Oaie, domns. Concert, mă, o treabă n-aș uștări. A zis, a sărit sau ce a zis, că nu știi, ucii pet. Nu se mai apă și concert, ce mai apă, mi-e într-un aia. Că-ți pe domnul. Este să-mi știi să chiar... Ei, pierdeți, să apăniu uștării, nu mă aduc pietru. Ia, ia, ia. Ei, că nu știi, concert, că apă, mi-e mamă jință. Dar clar. Să tu că smeri, ei, smeri, e tu se tot curată. Aia? Pride ena, poștiercă-nă, bagă-mi să coarlă pe oblecă-nă, drift-nă. Mă rog, necuritacul. O sără papirea, păză și nebrătă, vezi. Păză și nebrătă, ziște, uradne necuritanie. Da? Tu bine, tu când își iuță? Nu? A sunt tinecu? Isto! Ce? Dobro večer in pozdravljene, spoštovane dame, lepo pozdravljeni, spoštovani gospodje, na nocojšnjem tradicionalnem Martinovem koncertu, na katerem bodo zapele tri odlične vokalne zasedbe in sicer bodo prepevali gostitelji moški pevski zbor Štingelc pod vodstvom Aleksandra Millerja, vokalna skupina Kokrčan, vodi jih Ignacij Borjanc in moški pevski zbor Slovenski vokalisti, njihov zborovodja pa je Peter Slamič. In rekli smo, da je to Martinov koncert, prav je, da kakšno besedo rečemo tudi o tem zelo pomembnem gospodu. Bo pa kaj več o njem povedal zdaj le kar predsednik Štingelcev Janez Janša. Sveti Martin se je rodil leta 316 ali pa leta 317 po Kristusu na današnjem ozemlju Mačarske. Že v mladosti je bil veren, vendar tega ni mogel v mladosti živeti, ker je bil njegov oče rimski vojak. Svojemu sinu je dal ime Martinus, kar pomeni mali Mars, v čast bogu vojne Marsu. Sveti Martin pa je odraščal v Paviji. Zaprisegal se je tudi kot rimski vojak. Po 20 letih služenja je zapustil vojsko in pri 40 letih postal menih in s tem dobil možnost, da se je izobrazil. Leta 371 je bil v francoskem Tursu posvečen v škofa. To delo je opravljal 26 let in je 8.11.397 umrl. God svetega Martina je povezan po več deželah. Začel se v Franciji in se nato razširil v Nemčijo in Skandinavijo. Martinovo je imelo prvotno dva pomena. En pomen je, da se je na ta dan zaključilo delo na polju, drugi pa je bil, da je bil to dan, ki je označeval začetek zime. Sveti Martin pa ni posebej povezan z gojenjem trte.
se mu je pa po izročilu pripisuje pomembna vloga pri širjenju vinogradništva v Turinški regiji. Od to tudi povezava tega svetnika z varenjem mladega vina. Današnji dan in večer pa ni posvečen samo vinu in svetemu Martinu, je tudi dan posvečen enemu od največjih Slovencev, generalu Rudolfu Maistru, ki je bil zaveden Slovenec. Pevski zbori z gojenjem lepe slovenske pesmi ohranjamo spomin na take ljudi. Želeli bi si tudi, da bi se mladi več priključevali pevskim zborom in tudi k našemu, zato vabimo vse mlade, ki imajo veselje do petja, da se nam pridružijo. Ja, tako o pomembnosti Martina pa še koga. No in kot ste lahko že takoj na začetku ugotovili, tale nocojšnji dogodek ne bo ravno čisto klasičen tak pevski in tudi komorni koncert, ampak ga bomo malce tudi solili in poprali, pravzaprav bosta za to z obilico humorja poskrbela kmeta Janez in Jože, vmes pa se bom malo drenjala še Andreja Čamernik-Rampre. Kot se tudi spodobi, bodo oder najprej zavzeli ta domači, torej Štingeljci oziroma moški pevski zbor Štingeljc, ki že prihaja na oder in ja, ki ga poznamo, ki že vrsto let deluje v okviru Borovniškega kulturnega društva. Vsekakor jih ni potrebno posebej predstavljati. Kot ste tudi zdaj za glavom dokazali, še kako dobro poznate in torej vedno znova uživate v njihovem petju. Nocoj se bodo pod vodstvom Aleksandra Millerja predstavili najprej z naslednjimi pesmimi. Vinogradniška, Tam na vrtu, Ga pijemo pod lipco in Lušta. Štingeljci! Kopljemo riža
Thank you.
Na primer
uglasbitve pesmi Josipine Urbančič Turnograjske. In pri vsem skupaj pa seveda ne gre brez odličnega zborovodje Ignacija Gorjanca. In danes bodo zapeli Lepi Juri, spomin na zimski večer, venček slovenskih narodnih in Kadar bom vandral. To pa je vokalna skupina Kokrčan. Yeah.
sem z mirom porajčen nesil. Ketor se pa jezno in kislo drži, ta štajerski fantič pač ni. Ta štajerski fantič pač ni. Še rožce popolnil se veseli in ptički pojejo lepo. Zakaj bi pa štajerski fantič ne pil, tak rako je najbolj vesel. Tak rako je najbolj vesel. Enaj snjegurca bila, ko sem na vasi stal, rad bil bi šel dekretu, a sem se fantov zbal. Rad bil bi šel dekretu, a sem se fantov zbal. Nič nisem bal, kužak je bjel. Hau, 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 ja se pa fantov, nič nisem bal. Kaj bo nare? Dale, obmazal naša mami. Oh,
pločnik, pa sintesajzer, pa mixnica. Danes, ko pride en ensambel igrat, pa tu imajo več elektronke, ka pa ne vem. Kva? Vem, ja, ja. Lej, to si slišal? Ja. Se postavijo? Čista turba. Ja. Ne, čista turba ni. Ja, te moram. Ne. O, pa je res. Čista turba ni, ker jaz mislim, da noben do teh mi trezni. A ne, noben. Jaz Slovenc pa boj trezni. Ne, veš, da sem... Ja, malo so, ne, pa to, kaj ti misliš, a ne? A, ne, ja, moraš pa povedati, veš, kaj je, moja je tudi Gorenka. A veš, kaj je doma? Tu je še na... A veš, kaj je Britov prikrajno? Vem, kaj je Britov prikrajno, vem. Moja je pa še na vas, naprej doma. Ja, se vem. Ja, to, kde sem, da sem se predsej poznam žen. Se vem, a lahko jaz to povem. A veš, ti povem. Bom jaz do konca povedal, da ti boš vse izkrivil, a ne, ti zadnjič. A ne, vam povem, da s Gorenkom je težko. Ja, res je težko. 10 let sem zbo hodil, 10 let, pa si je vsake tog časa fehtal, če mi bo dala. Ja, pa ja, če mi bo dala, pa ni šlišala nič, nič ni šlišala. Je, vem, ti si rekel, ko pa zdaj, zdaj sem pa že pričnem na sedi, a ne? Je, neč, smo pa zadnjič užažili, na veselic, a mislim, tega par prijeza, ja. Res sem se v tem nakobili spolnil. Zdaj bi pa ni bilo druge, sem pa kar takole, sem pa takole obrnil ohne, pa sem odpel zadeva, sem rekel, kaj pa če bi vzela. Ja, na, od tega smo pa skupaj. Pa si to se ne skoče povedati, da si se ti tako stvar ženil, da smo mogli po ženo še dar od pritavka. Še ne 2 km od pritavka naprej. Da nam je še druga povedal, kako je on mulj zanj zebal. In rekel, Janez, ti si se pa tako star ženil, kad sem od tebi na prvo otrat predivu šel pricu moro vrace. No, tako. No, rekel, bi se pa pa smrgal. In rekel, zaradi tega, da imaš tako star sjen. Da ti je šel že v cvet? Ja. Ne, se ti mi smo se v cvet, ajde, pusmo to. Pusmo to. Ampak to smo pa ljudske pesmi. Tako, ja. Ne? In spet je dokazano, da je ljudska pesem izhaja z oštarije. Jo, gostilan, ja. A si videl? A si videl? Pa so prepeli. Majorka, bod pozdravljen. Ja. Pa kdo to poje? Ja, to smo mi pijet. Ja. Mi smo mi, ki smo ga že malo preveč spil, ja. A veš? In pol majorko vidiš. Aha. Kaj žensko. Oh, oh, oh. In poje rada ta pesa. Majorka, bod pozdravljen. Aha. Ja. A je tako? Ja, vidiš. Vse ja. Pesmi. Ja, med dva... Ljudske smo na stara gospe. Ja, med dva doma pa tega je bar bilo reč Štefan, bod pozdravljen. Ja. Sem je malo premajkil. A viš, da bo še kakšno? Evo, daj, spet mi si prišla, pa on radio požgala. Ne, se vzmešal. Ne, aj se jo. Evo, spet ona dama z doma. A ste vi pa še vedno tukaj? Ja, kaj pa? Ja, kdaj pa nisva? Se sva rekla, da gremo na enega. Mi dva, ta prva prideva, ovidno je ob sedmih litrina, dva kozarca in ta zadnja greva. No, vsaj malo... Z našo mici, ki je nad so se zmeni. Vsaj malo za tahmačen bi se lahko oblekla. Umo, dobro, ti se pa jaz, jaz sem ga, ja, ne zanim, to pa ne možeš govorila. Ne, da je ta moj prijatelj, tu Janez, ki bom čisto, pa je čisto gif. Zakuhal mi ga je. Jaz sem ga poprašal. Jer sem rekel, a danes res koncert, pa štigla si, ja, koncert. Ja, malo sem delal. Sem rekel, kako se ne pa oblečem, je rekel, nič posebej. Ja, pa tak. Glavne, bod ta čim bolj tiho, ne? Se sva tiška pojajo! Ljudje poslušajo koncert, a ne? Dobro, ja. Ja, prosim, da se sve... Mislim, da smo vidno sama uštari. Evo ga. Bolj da ga vidimo kakšni pjanci, ne? A, boba, boba. Ja, da? Dej naš ti mi še eno muziku, kaj imaš veze? Nije. No tako, Janez pa Jože bosta upam, da zdaj tudi naprej v miru poslušala, ker zdaj spet prihajajo na odr Štigelci in zdaj le bomo lahko slišali v njihovi izvedbi, potrkali na okno. Ti pobec, jakna lumpej, so še rožce v hardln in okošni. Štigelci oziroma moški pesmi zbor Štigelci. Fante, je tako, kaj prej je otok lepo. Pa vidiš, kako si lepo vsi šlank.
Ja, ne baš kako jaz. Pa pa isto frizerju so bili. Ne, tu je pa barba, tu je pa barba. Jaz imam doma ženo, ki mi je lepo barva. Poglejte, kakšno lepo barvo imam. Ampak vam moram še povedati, da je še ogrom te barve doma. Odrkali na okno nocoj stoji tri. Мало удихвата мой.
Kaj cikaj ne bil pa teče kape ne ima, rdečo kapo že dobil pa bušenca še ne ima. Jaz pa za nodi čovjek, ki mi bo bušen zdava, jaz jo pa poljubo bom, a to se bo smejava. Spet se bo vrnila iz spanja v roki.
spet lepo, kot nekdaj je bilo, zapeli bomo pismico. Se bo spet lepo, kot nekdaj je bilo, zapeli bomo pismico. Pravo, kaj je bilo do zdaj. Glej, pare mi kar mi dva časa. Evo.
Ja sej... Jaz nimam dalje, samo sem ne pozabil. Sej sem... Pa jaz se plaču, ti da ovo, ne. Jaz plaču. No, no, zdaj prosim, umirata se. Ti sam musko zrihti! Nekje mici! Paliter! Musko paliter! Oh, Janez pa Jože, ja jih imate za ušesi, ves čas. Ampak zdaj bomo našim ušesom privoščili še nekaj čudovitih pesmi v izvedbi naših naslednjih gostov. One dva sta se že pogovarjala o njih. In sicer je z nami moški pevski zbor Slovenski vokalisti. Prihajajo iz tukajšnjih okoliških krajev in se trenutno posvečajo po ustvarjanju slovenske vokalne glasbe. Zapeli bodo, bile vrli fantje. Torej, tile vrli mladi fantje bodo zapeli pod vodstvom ustanovitelja, dirigenta in umetniškega vodjo Petra Slamiča. Tele pesmi, bratje, nocoj je pa lep večer, ko bi jaz vedova in Slovenc Slovenca vabi. Tole so slovenski vokalisti. Janez, veš, ko me odpale naslov tele pesmi, bratje, jaz imam zadnje občutke, zadnje cajte občutke, da sem tudi jaz malo Petra. Ful mi paše, ki ga ima malo rib. No, bratje, pa ga dajmo. Evo, za zdravje.
Jaz pa pojdem na vas, jaz pa zapojem na glas, zabriskam čez tri gori, da ne bo slišalo moje dekle. Jaz pa pojdem na vas, jaz pa zapojem na glas, zabriskam čez tri gori, da me bo slišalo moje dekle. Primer, kaj je tudi Boboč prišel, pa je mojtra postal.
Ej, je bilo tu vse napet, lihta meseci balke, junije, ka nekde življenjski sokovi po žilah se pretakajo, reči. Ja. In res, Vojtrov postal pa pliza hor, je vertiš, vse je bilo napet, tako le. To je cajt, ko fanta to pridrži. Ja, češke se že pokale malo, ja. Ja, pa pride njih do vrha, se mu pa klinc zlom. Se pa špišal, prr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 
danes, a dan si pa z mopedom. Ja, veš, kadar se te življenjski sokovi delajo, takrat je pa... Takrat je pa cel... Aj pa to kurega takrat pesem štišiš, joj, to te to odprv zigne. Čeprav, veš, ti, da sem ti že prej govoril o te naše slovenske ljudske pesmi, ne? Meni se včasih zdi, ne se mi zdi, s to pasto so bile narejene v gostini. Še meni se to pasto, ne vidi, ali? Podoknica, slovenska podoknica, je, kako že, gre tekst? Ne, če ješ tekst, je na pamet, ampak meni je to sram pet. Zdobla. Zato, ko meni sedi ta okico, ta podoknico, to pesem, je nekdo napisal Veberci, ne punci. Ja, se si prišli. Pod moja, ti mlešanka vdal. To je za Veberco napisal. Ja, kva pa vrema? Ja, ne vem, no. Ja, jaz ne vem, pa sem mi takrat prikazal. A vidiš, kaj te nekaj... Lahko pa zgrešil. Ja, to nekaj se... Lahko pa veš... A veš, od kim shaja beseda skleroza? Ne. Z Gorenjske. A res? Z Gorenjske in fant se ga malo naluckal, pa je šel takole pod bajto. A skleroza? A skleroza? Pa je vzal? Tukaj iz... Vzal, tukaj je... Tukaj shaja beseda skleroza. Ja? Ja. Ja, jaz je ga nadil. Na delo je enika stupnika. To se ga razrejo, gospod, ne tako mi dva, kaj mi dva z občutkom pijeva. Malo vmero, ja. Malo vmero. Zdaj, če in ga videl... Aš ti spet zemprst? Ja, zemprst. A ti ga zemprst tam zemprst? Sem pa zdaj, če videl, kaj jedan šel iz gostilne, ja, in je tam okolj ulične svetilka po vseh štirih hodu, in kaj se rekel, je Madonna, ja, koha pa delaš, kre? Je rekel, ključ sem zgubil. Je rekel, ja dobar, je ti pomagal iskat, so rekel, ki ste pa zgubil. Je rekel, tam hvala 500 metrov hor na zadnji pol cest. Je rekel, zakoha pa kaj išeš? Je rekel, ja kaj, se izvedlu. Ampak je što bilo? Dobar je pa doma. Ja, kukaj je zrač, ki so se ga midla s tem. Pa štingel s tem rukala. Sem šel pa jaz domu, pa me je parirat. Ma. Jaz car. A ja? Ja, cvet, vidi. Sem šel tam na morost, se veš, morost, vse prazeno, benem, kjer ne meni mogo meni videti. In jaz tako odkole rola, sta me pa dve žabe gledam. No! Dve žabe. A to na morostu je tako normalno? Ja, vidi. In to mala je začela, nega. Ta velika pa zraven švoh. Je še vidla! Meni to ni bilo smešan. Ej, je bo pa zadnjič, ko sem vidi zdan, pa še pa jaz z domu, me je pa tako zašumel, da tako zašumel sem pa rekel, ne, če bom pa kar, sem šel pa v kopalnico, sem se oprav v treh vodah posolata. Pa sem se pa prikradil, kje je v spalnico doma še, a veš, in ko je bil zlezen od spodje pod kouter, je vediš, pa začnem takole malo božem, gor, pa dol, ja, pa malo dol božem, pa on, ono pa čist neš. Ja, kaj pa nevaj? Ja, vediš, pa še malo bolj božem, malo bolj izrazit božem, ono pa neč. Pa sem se pa krtko reči s komu, pa je na ušin se rekel, ljubi, da sem pa brezgod. Se bo mogla je rekla, da si se bo jutr ne uprala, kdi mi je? Jaz ne vem, kje je ura baba s Petra, a ono mene muški reče pa. Ja, ne vem, da ne bomo mogla ura začeti pet. O, lejo. A bi šrihtala še ne tri, dos je pa res, dos je pa prštigel, kako ješ dobro. Za bistvo sem baba.
zdaj le mal prisluškovala. Va. Ja. In, a ne, o ženskah sta se pogovarjala, ampak oprostita, sama sta prišla na koncert, kje so pa majine žene? Midva sva srečno poročena. E, nista sta pravzaprav. Midva sva oba dva srečno poročena. Se pravi, vidva sta srečna, jaz sem poročena. Aha, ja, vidva sta poročena, ja. Žene pa kdo je ima, zato pa doma? Ja. Jaz se pa doma pustil zato, ker doma tudi ona poja, ampak če mi ljudje do vas ne vidijo, mislijo, da je tebe. Janez pa Joše, na zdravje, ker... Da, na zdravje. Tišina, prosim, ja? Na zdravje. A je v redu? Tudi prav. No, saj. Ne, saj da konc koncev, čim se ženska pojav, sem jaz tako čest mislil. Ja. Saj, Janez, ali pa Joše ta... Zato, ker imam raje šmerke prav. Se ja boš drihtala, boš kanal. Če boste nehala čvekat... Pa mi si drihte, ne pa ne se želite. Če boste nehala čvekat... Ava te. Ja. To sta hujška dve stari babo. Zrihti še ne tri lepe. On, skratka... Zlata prinašavka. Tale večer... Bodo pa zdaj zaokrožili še enkrat domačini, torej na oder še enkrat prihaja moški pevski zbor Štigelc. Slišali bomo pesem o Martinu, Kebru, Planinsko in Janez najtamlajši. Na zdravje. In Zrihtala, zrihtala je že. Fante, ne nekaj, to je zjutraj. Alcem zdaj pa strop bo to. Pa maso se malo dvigen. Boja, boja, še boja. Bratje, lehanda, na vrk planina, kripi dolna.
Pojdite, mi rodi, tukaj si, brez skrbi, tukaj naše sreje. V ribi se dela dan, v ribi žari, bratje le vrn, a na vrplani. V poti bo čisto jasno, tam se duke lokrepi. Vrn le vrn, naravo krasno, tam obraze nam zvedi. La plani me vejo želje, la plani me je veselje. Tu se razjasnijo govor, živa se nebo, gori uživa se nebo. La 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 la. Hribi se dela dan, hribi žari, bratje le vrn, pa na vrklani. Hrib in dol na oko, svit je mje odejel, tukaj si brez grbi, tukaj naše sreje. Hribi se dela dan, hribi žari, bratje le vrn, pa na vrklani. Na pod vodstvom Aleksandra Vidarja.
In preden rečemo zadnjo besedo, še sem le pred mikrofon, povabim predsednika Janeza Janšo, hkrati pa tudi predsednika skupine Kokrčan, vokalne skupine Kokrčan, Mirana Štiplja, a več jih bo. Svetovno dobrih vinih. Zato smo v zahvalo, da smemo biti na vašem Martinovem koncertu. Pa meni se da vas ne posebne take medalje, gorenske medalje in upam, da vam bo odmeknile v kakšnem kozarcu dobrega vina. Naslednjič se pa vidimo na Kokrci. Zdaj bi se pa še jaz zahvalil, najprej vsem članom moškega pevskega zbora Štingelc, da smo skupnimi močmi speljali to prireditev. Zahvalil bi se pa tudi rad vsem sodelujočim, ki so pomagali pri pripravi tega večera, najprej pa naj povabim na oder zborovodje. Gospod Peter Slamič, vodja zborovodja moškega pevskega zbora Slovenski vokalisti. Zborovodja vokalne skupine Kokrčan. In še naj povabim gospoda Aleksandra Milerja, zborovodjo moškega pevskega zbora Štingelc. Za čudovito, predvsem pa za duhovito in pestro vodenje večera. Naprej naj se zahvalim dolgoletni sodelavki, ki vsako leto neutrudno pripravlja sceno, koncertne liste in še veliko drugega. Gospa Slavka Marta Ošaban. Marija in Matija Suhadolnik.
Dolžen sem še eno zahvalo. Rad bi se zahvalil tudi gospe Andreji Čamrnik za lepo vodenje večera. Tudi našim boljšim polovicam, ki so tudi prispevali svoj delež k tej prireditvi. Smisel prireditvi in našemu trudu pa ste dali tudi vi poslušalci, ki ste nas obiskali. Zahvala tudi vam. Najprej želim. Naj vam zaželim še naprej lep večer in se vidimo naslednje leto. Tako kot ste slišali, naslednje leto spet tradicionalen Martinov koncert tule v Borovnici. In jaz mislim, da si vsi nastopajoči še en gromak aplavz zdaj le zaslužijo, kaj ne? Opsa, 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 pa pa midva. Da smo vsak večer tukaj, že 30 let, vsi nastopajoči gor, ja? In vsi nastopajoči, če ne znate eno, ki jo znamo vsi, a je tako, pa še mi bomo pomagali, bomo pomagali, vsi, vse bo dva. Eno pa pa ne znate skrb. Če da vas napršno hodno, je dobro počul. Bojo prišli. Zdaj se ga bo usrl. Sem mislil, da ta zadnji koma treba plačat, pa so rekel, da vzastojim. Pol pa vsi skam. Torej, hvala vsem, ki ste nocoj prišli poslušati te čudovite slovenske pesmi. Ja, in hkrati tudi tale dva kmeta, Jožeta in Janeza, ki, če smem izkoristiti to priložnost, prav kmalu svojo vicoteko prideta v Borovnico. Tako da takrat bosta še marsikaj povedala. Za danes pa vsem skupaj še enkrat lep večer še naprej, lahko noč, zaključujejo pa moški pevski zbor Štingelc. In to ne bojo šane.
Ja aspetti dirigere. Pa ti, pa obadva